Aplikacija My Renault zajema zelo uporabno storitev, brez katere kmalu ne boste mogli več. Iskanje lokacije avtomobila. Storitev je zelo uporabna, če pozabite, kje ste parkirali vozilo, saj lahko njegovo lokacijo najdete s svojim pametnim telefonom. Najprej morate aplikacijo My Renault sinhronizirati z vozilom. Storitev samodejno najde lokacijo vašega vozila. Prikaže naslov, na katerem je parkirano, in prikaže pot do lokacije. S tem gumbom lahko osvežite podatke o lokaciji vozila. Naj vas storitev vodi naravnost k vozilu. Ko kliknete ta gumb, se odpre pot v storitvi Google Zemljevidi. Zdaj ste seznanjeni s pametno navigacijsko storitvijo Iskanje lokacije avtomobila, zasnovano, da vam olajša vsakdanjo navigacijo. Uživajte na poti!